Vidite, danes nas podprete ob 5 na tekmo proti Solnoku. Seboj prinesite igrače, šolske potrebščine oziroma sladkarije. Naredite to za otroke iz socialno šibkejših družin. To bomo vse skupaj predali društvu Kameleon. Če pa danes ne uhitite, pa prosim se udeležite tekme proti Levskemu naslednjo soboto. Prosimo, pomagajte otrokom, naredite jim lepega Miklavža.